Lep pozdrav vsem skupaj. V današnjem videu si bomo pogledali, kako pridobiti specifične makroekonomske podatke le za eno državo z uporabo aplikacije Economic Indicator v podatkovni zbirki Refinitiv Workspace. Pa začnimo. Pred vami je začeten zaslon Refinitiv Workspacea, ki ste ga spoznali že v predhodnih videih. Se pravi, do specifičnih makroekonomskih podatkov za izbrano državo lahko dostopate najenostavnejše s tem, da izbrano državo preprosto poiščete z uporabo iskalne vrstice. V našem primeru si bomo pogledali recimo za Slovenijo. S klikom na Slovenija se odpre, se pravi, osnovno okno za našo državo, kjer lahko vidimo določene makroekonomske podatke že v tem delu zavihka. Recimo, da si želimo pogledati spremembo BDP-ja v procentih skozi leta. Lahko recimo kliknemo na tale moder podatek, zraven GDP % change year to year 2023. S tem bomo odprli nov zavihek in avtomatsko se bo vzpostavila tudi aplikacija Economic Indicator, kjer si lahko ta makroekonomski indikator podrobneje pogledamo. Pred vami je, se pravi, nek graf, kjer lahko vidimo z oranžno resnične pretekle podatke in pa z vijolično prihodnje napovedi za izbrani indikator. Časovni interval lahko spreminjamo za nazaj z look back periods, se pravi, recimo, da nas zanima za 5 let nazaj. Kliknemo na 5 year. Forecast periods oziroma prihodne napovedi pa lahko enako prilagodimo, recimo na 5 let s klikom na 5 year. Sedaj imamo pripravljen nek graf, ki ga lahko z klikom na tole zeleno ikono tudi izvozimo v Excel. Izberemo ponovno časovni interval, ki nas zanima, 5 let in 5 let. Avtomatsko se odpre Excel, ko kliknemo na Enable Editing, pridobimo podatke iz Refinitiva in lahko potem nadaljujemo z našo analizo. V primeru, da želimo indikator spremeniti, lahko to naredimo s klikom na tale zavihek, kjer se odpre seznam vseh indikatorjev. Enostavno ga lahko poiščete s tole iskalno vrstico. Spremenimo lahko tudi državo na praktično katerokoli drugo v svetu. Do te aplikacije, se pravi Economic Indicator, lahko dostopamo tudi preko kategorije Makro in pa Economic Indicator. Če pridemo do te aplikacije na takšen način, se bo pred vami ponavadi pokazal tak zavihek, kjer je kot prevzeto nastavljena država ZDA oziroma United States in pa indikator CPI oziroma Consumer Price Index. Torej, da povzamem, v tem videu smo spoznali, kako pridobiti makroekonomske podatke za specifično državo. Za takšno iskanje se ponavadi uporablja Economic Indicator, do katerega lahko dostopamo ali z iskanjem države v iskalni vrstici ali pa preko kategorije Macro Economic Indicator. Hvala, lep dan.